M240. Was ist ein Radantrieb? Ey, er wisst kein Mensch, dass du Brüder aus Bild gehst. Das ist ein Auto, das ist ein Trensko. Er ist mir immer способен. Все изнутри в квиро своего сегмента. Лов за купля шен 2-3, че нисна те правих гума. Зеба преден покличам помощ. Съм пробувал да изкопат. Направо, да покажам какво изгледа. Коле приближен спреди. Под коле приближен зади. Цирилно. Аз съм представил Mud Mode. Това е програм, ке е наменен вожни по блато. То се прави точен тема, па да видимо, че ме то реш. Ка здай какво съм наредил, нищо ни камер. Но електронка. Да видим колко си брихна. Малко превече газа съм дал. Yeah, baby! Yes! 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 Нечка съм се изразбурал. Е, джип компас! Но все сгоди си доказва, да лъгкото ти ситуация, къй невидезно неизбежна, къй е резко сгледа, вън прилезаш. Ni glih zimska, ne? Je pa blatna umetnina. A pokažem lukno, v katero sem se zakopil. Vidiš, tam noter sem bil, ki je blat najglobi, pa najmehkejši. Pa daj komu, to si sam insceniral, da bo kao džip dobri spadl. Stari, častna Titova, hotel sem najdet sam en lušten plac, kamar bi avto postavil, da bi nekaj povedal in sem se res zaplezil. In avto se je res odplezil. Je pa res, da je voznik pokazal izdatno mero znanja, da se je lahko rešil iz takšne terenske zagate. Tap on the back. No, ampak blatna kopel gor ali pa dol, pa čeprav mene prašaš, mislim, da mu ekstremno paše, dejmo iti na sladko kisle, ki teh pa res že dolg ni bilo. A veš, svet avtomobilskih tempomatov se tako zelo v grobom deli na tiste navadne, ki jih poznamo še zelo dolg časa, pa na tiste pametne, ki jih ne poznamo še tako zelo dolg časa. In če tvoj avtomat tempomat je ponovat tako, da imaš tistega ta pametnega ali pa ta navadnega. Zelo redko se pa zgodi, da lahko v enem avtomobilu zberaš, katerega boš uporabljal, kadarkoli, oziroma odvisno od priložnosti. In to je ta prva sladka. Veš, tukaj na volanu imaš dve tipke, pa pa zberaš, kjer ga bi rad ponucil. Vidiš, navaden tempomat, pameten tempomat. Druga sladka, ta je povezana pa s prostorom. Pa meni grede, ker že govorimo o velikosti, mislim, prostoru, kompas je srednje velik SUV, dolg je 4,4 metra. In drugo sladko namenjam dvojnemu dnu tega avta. Le, tako je na prvo žlogo pravzaprav ne zgleda nič posebenega. Je pa uspel točno tale dvojen dno požret rolerje štirčlanske družine, ki so šli na izlet. Ne vem, no, ni to en tak eleganten način, s katerim se lahko znebiš tovora, za katerega vsi vemo, da je tak tečen. Tretja sladka se mi pa zdi zelo pomembna, pravzaprav ena poglavitnih prednosti tega avtomobila, to je pa udobje. Jaz ti moram priznati, da se ne spomnim, kdaj sem nazadnje pelil ali pa mogoče velar. Ampak tudi velar ni bil tako prijetno mehak, ki je bilo treba pelati po res grobih podlagah, pa ne govorim zdaj o terenu. A veš, če stvari, ki se ti na asfaltu srečaš z njimi vsak dan, ali so to železniški tiri, ali so to luknje ali pa grbine, ta avto jih poje, ki za šalo. Četrta sladka, menjalnik, pa preden eno ali pa dve besede o tem povem, ta avto je opremljen z dvolitrskim motorjem, gre za Fiatov izdelek 140 konjo zmore. Mislim, zmore ponuditi, če jih ti znaš izkoristiti. Meni se je poraba ustalila tam na dobrih 7 litrih, sem prepričan, da bi šlo lahko še nižje. Kar se pa menjalnika tiče, 9 stopen ponuja, zdi se mi, da je izredno uglajen, je res, da je včasih pri nizkih hitrostih hoče malo cukant, ampak generalno gledano je pa top izdelek. Ok, zdaj pa tri kiste za ta prvo, ta avto je opremljen z DAB-om, to se pravi Digital Radio. Kakovost zvoka nesporna, ampak meni se je non-stop dogajalo, da ga je nekaj prekinjal. Ne vem zakaj, ne vem kako, je bilo pa malo moteče. Druga kista je mogoče malo za lase prevlečena, priznam, zato ker gre tukaj za stvar navade, ampak ponovat je pa avtih tako, da če imaš elektronsko odpiranje in pa zapiranje kufra, da je pa tista tipka, s katero ti zapreš kufr tukaj nekje, na vidnem mestu. Pri džipu se jo pa ne vem zakaj skril točno sem, ne, vidiš. Sedaj ti pravim, mogoče ne toh kisla kot nekaj, kar se je treba prevaditi. Pa tudi za tretjo kislo velja nekaj podobnega, ne, to v prevajanju, veš, vsak sodobnejši avto ima ponovati tudi stikala na volanu. In preden sem jaz najdel tipko, s katero zmanjšaš glasnost radija, mislim, tista ta navadna je tukaj, ampak poja pa najd tukaj, pa jo ne boš najdel tukaj, zato ker so jo sem zadi skril. Come on, man. What you doing? Pa mi grede, ker smo že pri kabini, armaturka zgleda takole, voznikovo delovno okolje, moram reči, da je razmeroma priročno. Peta sladka pa, mislim, daj poglej ga, prezenca, karakter, tukaj gre za klasičen primer ameriške estetike, v primerjavi s predhodno generacijo, moj osebno mnenje, much better, pa ljudega kar fest porajta. Tako da kar se dizajna, pa overall nastopa tiče, Jeep,
palc gor. Daj, packe imam na faci. Hotel sem še eno stvar povedati. Jeep je zelo dober v tem, kar kaže predvsem pri Renegadu, da zna dobro skrivati detalje, ampak ga pa najdeš, recimo takole gor, pa rečeš, a jaz je res. Od tukaj vse skupaj izvira. Top. Zdaj, kakšnega ekstremnega terenskega izleta, kamar bom dal naravnost, nisva s tem Jeepom imela, ampak se je pa dokazal takrat, ki je bilo to najbolj pomemben. Takrat, ki sem čist na začetku vloga zaglavil v blatu. Iz takih zagad se je ponovat na takšnih gumah, ki niso izrazito terenske, zelo težko rešiti, aj šičivno. Tako, zdaj grem pa jaz še nekoga pozdraviti, ki je pa v tem trenutku tudi na Vranskem. Le, kdo je tukaj? Nen? Ne, ti si tukaj. Čau. Kaj delate, pojmi? Danes pa delamo en zanimiv video z BDF ročico. BDF ročica je pa ena taka posebna ročica, ki omogoča vožnjo brez uporabe nog. Se veš, mobilno za vse. Evo, Jure, ugrabu telefon, ne vem čisto točno za kva, ker je dosti nepredvidljiv. Jelej, začenja se nova sezona, viš kakšen sonček je, asfalt se bo segrel in ti se moraš pripraviti na novo poletno sezono v Roadsterju. Dajmo! Až tako včasih, ki mi časovno zagusti, pridem sem v Lukovco. Moj rodni kraj! K vedru, pa ga nahitro porihtam. Po dolgem času spet na skejtu, je pa tale tura prav lušna. Od Bežigrada do BTC-ja, od Jeepa do BMW. Evo me, jaz sem tukaj, to je pa moj nov prijatelj. M240, pa še Arad Antrip. No? Kje je zdaj sneg, kaj ga rabeš? Ja, nač kva, gremo. Shit, skoraj sem pozabil. Lepo ropoče.